u proste čase sam pa učitelj borilnih veščina. Borilnih veščin? Ja, kaj se, kaj se mi ne vidi? Kje se vidi? Ja, po konstrukciji mojega telesa, ne? Po konstrukciji? Ja. Gledajte, čisto iskreno, bolj ste mi podoben kakšnemu ribiču z uno res dolgo palco. Ja. In kakšne borilne veščine vi to učite? Ja znam vse in še več. Res? Ja, znam aikido, šukerman, mudo in še več. Ja. A lahko kaj od tega tudi demonstrirate? Demonstriram? Ja. Pa rabil bi enega prostovoljca, naprimer vas. Ne, pozabite, pozabite. Ne, pravi za demonstracijo. Ja, ja. Kaj bi ti to demontiral na meni? Pokažem sam, kak nekaj znam, ne? Glavnja, če si resnično želite slovenskega državljanstva, boste mogli sprejeti ljudi takšne, kot so. Razumete? Sprejeti? Ja, to morate sprejeti. Takšne. Za državljanstvo? Za državljanstvo. Kaj moram jaz za ovo državljanstvo da delam? Pa kaj glavno? A dobri smo mi drugače, ja i Joško, dobri smo, dobri smo, ja. Malo mi takih, dosta se moj gori, gospod Raži. Res. Vlada je puna takih. Vlada, puna. Ja, ja, Lovrješ dol, Iska, Cep, ta mama, teta, stric, kjer ga češ. Ja, super, već ja su Črnagora, ne Rajši, ja. A daj ti men povej, kaj bi ti to na men demontirao? Ja sam učitelj borilnih veščin. Ti? Ja. Prosim. Ja. Ja prečujem. Bom jaz daj pokazal, ne? Ja. Skoli sem, jer kak si močan. A bom ja moral kaj delat? Ne, ne, nič, nič, sam stoj. Tako. On je zdaj napadalec, ne? On je napadalec? Ja, osebek A. Ja. Jaz zdaj se kao branim. Z metodo, ne? Ja. Asa! Asa! Zek, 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 zek! Nič se ne da dela z vam, nič. Kaj bi ti da ja še delala, kaj si normalan? Pa ja, ti bi zdaj moral padat po tleh, tak, veš. Ja da padam? Ja, ja tako do meniških akcijskih filmih. Ču ja da padam? Ja, tako do filmih, to sem se jaz naučil. Vi ste jih naučil? Ja. Ko vi ste to naučil? Po vse te najjače in še več. Kjer? Ja, naprimer, kjer ga se še Čaknuti Boris, ja, Stefan Signalovič, Brusi Selipo in še več. Zanimivo. Ja, tako. Imam še nekaj, da vas pokažem, kak je, ko vas dva napadeta od zadaj. Dva? Z leđa, ja. Od zadaj? Tak, fajn, ja. Še vi morate ostati, ne? Pridi sem. Tako. Tako. I ti. Pa ja. Še enkaj, da pokažem, ne? Ja, pa moramo kaj delati? Nič, nič, sam tako. Dobro. Vi dva napadeta mene od zadaj. Od zadaj? E, to bi ti, ko to? Ja, jaz pa kao berem rože. Rože? Rože se bere. Kao bere rože. Rožite zate, rožite zate. Pa kakšne rožice, prosim! Da, kakšne rožice, kakšne robo? Dobro, dost, dost po romantike. Greva k meni in se bomo tepli cijelo noć do nemoglosti. A jaz bom u sredini.